Po dolgem času so spet oba skupaj za kamero, oba skupaj snimala vlog, ker so polet imela kar en kup zadolžitev in so si mogla vse skupaj kar malo razdeliti, da so sfolgala, ampak tukaj za nama je nov avto, nov test. Primož, kaj to? To je novi Focus Active, 5-vratna različica in teha, moram reči, da smo res kar dolg čakala, oziroma smo si ga res želela. Res je, to pa zato, ker smo nazadnje imela na testu Fiesta Active, ki je res pustila dober vtis, tako da zdaj pa si poglejmo glavne razlike tegale Focusa. Od navadnega Focusa se tale Active razlikuje po teh malo bolj terenskih odbijačih, se vidite, tukaj je tale srebrn lip, črne obrobe, reša za zajem zraka, pa feltne. Ok, no pa preden grem do tistih super feltn, moram pohvaliti še tele polne ledže romete. En malček terenski izgleda tudi tukaj iz boka, nove so tele kolotečne obrobe v črni barvi, pa tudi tele pragovi v sivi barvi, vse skupaj iz plastike, tako da je avto malo bolj zaščiten pred kakšnimi udarci, kamenčki in podobnimi stvarmi, pa tudi ceneje vse skupaj zamena, če prije do kakšnih poškodb. Pa ja, te Primožove feltne res dobro izgledajo. Novost so tudi tele črni strešni nosilci, ki so drugačno voljo sam pri karavanih, ampak tudi Active si jih je tukaj prislužil, pa črna streha, pa črna ogledala, tako da je avto spet v eni lušni kombinaciji. Ok, pa podobna zgodba, kot smo videli na sprednjem delu, se dobija tudi tukaj zadej, se pravi tele zaščite podvozja so tudi zadej, tale srebrno-črna kombinacija, dvojna izpušna cev, to je pa zaradi motorja. Zdaj smo vse kozmetične dodatke obdelali, tukaj so pa potem še tudi više presečne gume, tako da kakšne skale ali pa kakšne take zadeve ne bi bile problem. Pa isto kot Fiesta Active je tudi tale oddaljen 30 mm od tal, kar pripomore k bolj udobni vožnji, pa višji odmik za kakšne bolj oziroma manj urejene terene. Zdaj pa glede na to, da gre za eno posebno izvedenko Focusa, moramo spet eno reči čez vozne lastnosti in v čem se v bistvu ta Focus razlikuje od navadnega Focusa. Ker gre za Activa, kot sem že prej povedala, je malo više odmaknjen od tal in največjo razliko boste opazili tudi na podvozju. Zdaj, povprečni lastniki boste to razliko opazili, ker se boste vozili čez ležeče policaje, pa mogoče kakšen tak fin makadam, pa kakšno slabšo asfaltno cesto. Zdaj, tisti, ki ste pa malo bolj ekstra, pa ga boste pelali tudi po kakšnih poteh, boste pa tudi tam opazili, da je avto veliko bolj udoben, bolj požira lukne, pa mogoče tudi malo mehkej se pele, pa zaradi tega mogoče tudi malo bolj zaplava po ovinkih, ampak ni kritično, ker še zmer je to Ford in se zna tudi dinamično pelati. In tako da vsak Focus ima tudi tale take bolj prilagojene vozne profile, poleg tega Eco pa Normal ima tale še slipperji, kaj bolj za spolske terene, sneg pa kakšno blato, se pravi tam izklop elektronka, poje pa še tale Trail Mode, tu je pa v bistvu bolj za take peščene podlahe, ker na isti princip kot prejšnjem profilu prilagaja elektronko. Veš kaj je bilo pa ful zanimiv sprobati? Focusa karavana je Activa, če bi imel možnost še štirikolesnega pogona, pa kombinacija vseh teh voznih profilov, jaz mislim, da to je bila pa že kar ena zabavna off-road igračka. Mogoče bomo mogli počakati do novega Mondeota. Ja. Kad se spodob za vsazga novega Focusa je tudi tale zelo lepo založen z opremo, med drugim tudi s temi varnostnimi sistemi, pa tudi tale že zna kar dober, ne avtonomno, ampak pol avtonomno voziti. Avto drži na sred pasu, ohranja razdaljo pred vozilom, ima tudi ne samo prilagodljiv, ampak tudi inteligentni tempomat, radarski seveda, ki se v bistvu prilagaja glede na omejitve, ki jih prebere s kamero in pa s pomočjo navigacije. Zdaj, ta zadeva načeloma zelo dobro dela, razen takrat, ko navigacija si zapomne kakšno drugo omejitev oziroma še ni posodobljena in se pa zgodi tam, ko ni več recimo cestninske postaje, avto pač na avtocesti začne hitrost prilagajati na 40 km na uro, tako kaj je bilo včasih. Kar je malo problematično, ampak recimo na regionalnih cestah se je pa meni to ful dobro obnesel. Takoj, ko smo šli ven izven naselja, se je omejitev dvigala na 90 km na uro, pa potem, ko prideš nazaj v naselje, pade na 50 km na uro in avto to sam zazna in tudi prilagodi hitrost. A pa se tebi zdi to tako na dolgi rok fajn zadeva, oziroma se ti zdi pametno to uporabljati? Jaz moram reči, da v teh parih dneh, ko sem to uporabljal, sem se kar razvadil in mi je ful dober. Ampak me je pa tiste parkrat kar do neke mere orang zmotil, ker je pač dost smotan, ti se pač mirno peleš po avtocesti in kar naenkrat avto začne bremzati srednji česar. Ampak ok, ima pa itak tukaj opcijo, da se pač sam izbereš, kakšen tempomat hočeš. Lahko imaš čist klasičnega, lahko imaš pač radarskega prilagodljivega, ki v bistvu drži varnostno razdaljo pred vozilom, ki je pred tabo, ali pa pač tega inteligentnega. Jaz mislim, da pač
če si malo pameten, pač tudi sam prilagajaš izbiro glede na pač vozne razmere oziroma na pot, kaj jo pelješ. Pa da ne bo lih naredila krivice temu Focusu, ta pač ni lih navadno opremljen. Zdaj, lahko začnem zade, mene pač ta kamera zmeri impresionirati Forda, to je tale široki kot, ki lahko zbiraš med navadnim pogledom pa širokim, se pravi, če zapuščaš parkirni prostor, vidiš res, res dosti več okolice, kot pri navadnem pogledu. Če ta kamera ni zadaš široka, imaš pa tudi v bistvu zaznavanje prečnega prometa, tako da te tudi opozarja na tiste vozila, ki prihajajo iz strani, pa jih pri zvratni vožnji iz parkirišča pač mogoče ne bi opazil niti na kameri. Tak rdečki cajt naredi tukaj na ekranu, pa ima pa še se pravi sprednje senzore, zadnje senzore, pa tiste stranske, ki ti v bistvu pač pomahajo, da avto samodejno parkira, pa ima še head-up display, gretje sprednjih sedežev, volana, Sync 3, tako da Ford, če naslednji test na avto tega novemu, bo kar malo čudno. Res je, ja. Pa jaz prej še nisem povedal, imaš tudi bliz sistem, se pravi za mrtvi kot, pa za nadzor razdalje, pa preprečitev naleta, tako da all in all tale Focus je zelo varen. Pa za pika naj ledger umeti, se to so bo že prej pokazali. Pa sigurno vas zanima, kaj so dali pod pokrov tega Focusa Activa. Tudi na moje presenečenje je tukaj noter 1,5 EcoBoost motor, se pravi bencinar, pa 150 konjoma. In pri hladnem zahonu ima res tak lep, lep zvok motorja. Tukaj bi res dal tega še kakšenmu mojstru za izpuhe, da bi malo poštimal te zadeve, da bi bil še malo bolj glasen, ker ton je pa odličen. Tukaj je pa tudi 8-stopenski avtomatski menjalnik s temle hudim krogcem za prestavljanje. Malo tukaj edin eno grajo, včasih pri manevriranju na parkirišču zelo cukne, ampak ne na slep način, pač tega se morate navaditi, pa je pa tudi uporaba malo lažja, pa to ne predstavlja več tako velik problem. Med samo vožno je pa menjalnik zelo tako glajen, zelo miren, lepo predstavlja, spah ne čutiš po večini. In se mi zdi tudi tale kombinacija motorja in menjalnika super izbira za ta avto. Ok, zdaj terenske sposobnosti tega Focusa Active so sprobala in so pač res, res dobre. Sprobala so jih v bistvu do te mere, kot kar jih bojo sprobali povprečni uporabniki tega Focusa. Nič kaj drastičnega, ampak lepo se pela po makadamu. Ampak mi dva spoh niso povedala, kje točno sva. Ja, v bistvu sva na obrobju Rovinja, oziroma to teoretično že je Rovin, ampak ne tisti stari del, tako da zdaj se bomo zapeljali pa še do tja, pa mogoče kakšno lepo fotko še tam naredimo, pa gremo še kaj pojest. O ja, brez hrane pa ne gre. Najedali smo se, napili se nismo, ker se moramo še pelati domov. Navohali smo se tudi slanega zraka, tako da je zdaj fajn, ker smo že vsi malo prehlajeni, ker prihaja zima. Pa dobre vonjave hrane, res. Kam smo šli? V Segutra, pejte, če ste v Rovinju, pejte v Segutra, res. Res je dobro. Tako da, to je to od najel za danes, pa se vidimo v naslednjem vlogu. Pa ne pozabiti subscribe-ati.